Intimno, ekskluzivno. Po Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami gospod Boris Cipo, dolgoletni televizijski novinar. Pozdravljen, Boris, se bova tikala, ker so, lahko, ker so kolega, pa še delala sva, delite skupaj, ne? Točno tako. Delala sva pravzaprav Ural Ledino v novem rumenem časopisu neke vrste konkurenci s slovenskim novincem, to je Direktor. Aha, no jaz bi drugače rekel, jaz bi rekel tabloidu, ne bi rekel tako. Rumenem, ampak v redu. Ampak to ne pomeni, da se ne bova nič vprašavala, pa odgovarjala. Ne. Čist prijateljski pogovor, žal, mislim, so pač kamere tukaj. V redu. Ja. Zdaj vidim, da si prinesel, običajno se prineseta dva predmeta, oziroma en predmet, ti si prinesel dva, ne? Zakaj, ker ste oba zdaj res... Med seboj povezana, vidim. Ja, med sabo sta povezana. Prvi je seveda povezan tudi z najnim sodelovanjem, ker po tistem, ko sem nehal biti novinar televizije Slovenija, ne, sem pač iskal kruh na trgu in ga našel v sodelovanju s tabo pri Direktu in je normalno bil fotoaparat del tistega, kar si pač počenjal kot novinar tega časopisa. Druga je pa kamera, ki je pa zopet povezana s tistim, kar počenja namreč od letošnjega januarja. Sodelujem z Vladom Voduškom in njegovo Top TV in za terensko delo ni lepše, kot taka majhna kamera, jo daš žep, pa se lahko posnamiš. Ampak časi so se spremenili, ne? Včasih si verjetno, kot televizijski novinar, si nisi predstavil, da greš na teren, pa nimaš ene velike kamere za seboj, ne? Pa in kup ljudi, ne? Zdaj, dal sem skozi pravzaprav več generacij, ne? Kar se tiče snemalne opreme. Začel sem na televiziji še z klasično filmsko kamero in magnetofonom Nagram, se mi zdi, da me tip magnetofona, torej si rabo še dva človeka sabo na terenu. Ne? Potem smo leta 91, tik pred osamosvitvijo, s pomočjo prekmorskih podjetij za soboško dopisništvo, kjer sem jaz bil zaposlen, televizije Slovenija, kupili prvo elektronsko kamero, se spomnim, to je bil GVC 110, kamera posebej, pa kabel precej debel, z tem zraven rekorderjem, ne? In tako smo tudi dočakali osamosvojitveno vojno, se pravi, že z neko elektronsko obliko, z boljšo opremo, in potem je sledila seveda nova kamera, že se pravi beta formata, no in leta 1995-96 mi je uspelo zopet s pomočjo prekmorskega gospodarstva, pa sem poznal precej direktorjev, pa še ni bila narejena privatizacija, torej niso dajali svojega žepa, kot bi zdaj dajali, temveč še vedno iz narekovaja družbenega. Zbrati približno 350 tisoč nemških, takratnih nemških mark za nakup tehnologije, za opremo in Murska Sobota je bila poleg takrat Maribora in Kopra edini v narekovaju originalni studio, ki je bil sposoben se v živo javiti v vse informativno. To tudi po tvoji zaslugi, ne? Po moji zaslugi, ja. Ampak bom te zdaj, bova kasneje nadaljevala, zdaj malo na tej točki, še vedno gledam tole majhno kamero, ki je zdaj skoraj da manjša kot fotoaparat, ne? Ja, manjša, ker namreč fotoaparat je že malo starejša generacija. Vse me zanima, Boris, kako si ti pravzaprav prišel v novinarstvo? To te pa nikoli nisem uspel vprašati, no? Tudi to je vezano na neko, kako bi rekel, ni anekdota, ampak neko življenjsko izkušenj namreč. Jaz sem si želel postati kuhar. Kuhar, ja. Danes je moderno kuhanje, ne? Vem, ja, vem. Namreč zakaj. Moj dedek... Prav poklicen kuhar. Prav poklicen kuhar. Moj dedek, vas Tišina, v bližini Murske Sobote, je imel kmetijo in gostilno. In jaz sem vsak, kako se spomnim, od malih nog, vsak vikend počitnicem naprej preživljal pri svojem dedku. Tudi, če nisem čez pult videl šank, ne, sem jaz že stregel in tako naprej. In seveda tudi me mikal tisto, kar se počenja od zadaj v kuhinji. Vem, da je pač takrat bilo ponavadi dvoje, troje jedi maksimalno. Ne? Ob nedeljah seveda, ko so ljudje šli z maše, so se ostavili v gostilni mojega dedka, ženske na hitro popile kako ostro zadevo, ali encijan ali pa kako drugo, pa šli domov kuhati, ne? Moški pa za mizo kartat, ne? In normalno, ko so tekli litri, je trebalo nekaj še vmes pojesti, to je bila kaka goveja juha, govedina pa hren, ne? Ali pa kak golaš. Ne? In jaz sem si takrat želel, da bi postal kuhar, ne bi prevzel tole kmetijo, oziroma in gostilno. Pa mi je moj oče rekel, ne, ne, ti pa, ker je pač sebe pač nekam visoko ceno, rekel, ti pa ne moreš biti kuhar, ti boš šel pa v gimnazijo. Pa sem šel v gimnazijo.
No in po končani gimnaziji še vedno me je držalo turizem, ne, gostinstvo. Sem želel iti študirati, takrat je bila, mislim, da je edina v Jugoslaviji turistična šola v Dubrovniku. Ne. Pa zopet tista, ne rekovaj, starševska skrb, ne, da ne bom tam grešil in zagrešil in so rekli, ne, to pa ne. Ker sem pravd več čas pisal. Ne. Aha, pisal pa si v mestu. Ja, pisal pa sem, ja, pisal pa sem. V gimnaziji in tudi v osnovni šoli, pa se nekaj dobro... Pisal in objavljal že lahko? Nekaj malega vestnikov, veš, vsako počitnice sem jaz bil vsaj mesec dni na kakvi praksi. Pomorskem vestniku? Pomorskem vestniku, ja. In me je pač to zagrablo in sem rekel to, potem pa grem v novinarstvo. In tako sem šel na to FSPN. Danes je to FDV, ne? Ja, danes je to FDV, ja. Malo se spehljaš, ne? Ja, sej. Kaj nas spomini na FSPN oziroma FDV? Priznati, to ni bila samo novinarska šola, bila je tudi ne. Takrat so bili tri smeri, ne. Bila je novinarstvo, politologija in sociologija. Ne. Ja, se nekaj podobnega tudi ja. Zdaj. Potem so pa s časom razvili obramboslovje, pa ne vem, zdaj je že toliko teh podsmeri, da več ne vem kaj, kdo sploh študira. Kulturologije, pa ne vem kaj, res ne vem, konec koncev. Ampak ta FSPN dom je bil zanimiv, oziroma sama FSPN, ker so študentje še takrat na kljub komunističnemu režimu, pa na kljub temu, da je spodaj bival Dolanc v tistih hiši, ne, razmišljali svojo glavo. Ne. In pa da, si srečal, da je Dolanca? Dolanca sem dosti krat, ker namreč jaz sem imel sobo 214 v 10. nadstropju. V direkt, domu, govoriš o domu, ne? Ja, v domu, jaz sem v domu živo. Direktno si ga lahko videl, ko je vsako nedeljo prišel ven na balkon, ne, v kratkih, oziroma v spodnji. Se hoči, čez vikend si ostajal v Ljubljani? Ve zakaj? Ker sem se pač odločil, da tudi takrat, ko sem, da nekaj zaslužim. Ne. Pa sem marsikaj delal takole, smo hodili čistiti, ali sem celo za bivši rentakar kompas vozil avte okoli, glavno, da nekaj zaslužiš kot študent. In njega vidiš tam lepo spodaj, kako prije v majčki, pa v spodnicah se malo preteguje, pa si kako pokadi zunaj, ne. Tam levo od njega je bila majhna utica, kjer je bil miličnik ves čas, ne, in mi, bodi mladi nagajivi, smo šli k njemu, policistu, pa rekli, kaj imate hotdog, kaj imate za pojest, ne. Pač smo ga malo zezali, ne, tako da. Spustili smo mu tudi en tako zadevo, ko je bil rojstni dan Adolfa Hitlera, ne, smo lepo namestili zvočnike na balkon, pa mu spustili dol alte kamerade, grenadir, marš in tako naprej. Tako je bila policija seveda v domu, ne, ampak mi smo rekli, oprostite, avtonomija univerze, nimate vstopa v dom. Ampak zdaj, ta je veljala tako, ne, FSPN je veljala kot taka močno indoktrinalna šola, ja, ne, za novinarje, ne, zdaj delno ima takšen status tudi zdaj. No, si ti to občutil, to indoktrinacijo, recimo politično? Ja. Če ti povem čisto odkrito in pošteno, to zdaj povem pravzaprav prvič javno. Mislim, ker jaz nisem hodil na FSPN, no, to sprašujem. Leta, namreč ta pritisk se je stopnjeval, ker konec koncev FSPN je postajal vse bolj za partijo takratno svobodomislen. Tudi profesori, ki so takrat predavali, so seveda bili nekako moteči, kar se tiče slovenske partije. In pritisk je do te mere se stopnjeval, da so enostavno začeli narekovati ilustracijo profesorskega kadra na FSPN-ju. No in takrat sem jaz bil sekretar osnovne organizacije Zveze komunistov četrtih letnikov in absolventov. In ti moram povedati, da sem približno 4-5 mesecev hodil tedensko vsaj enkrat, dvakrat na CK, kjer smo šli skozi vse diplomske naloge. Fizično hodil na CK? Fizično hodil, ja. Vse diplomske naloge, magisterije. Kaj pregledovali ste, brali ste kako? Ja, morali smo, ne. Iskali so sovražnika znotraj. Aha, ali ti si zdaj mogel zraven to brati kako? Ja. Zraven tam biti, ja. In na koncu, ko so že take neumnosti klatili ven, kar se tiče, kaj so vse ti gospodje profesori storili, da sem vzel partijsko izkaznico, jo vrgal na mizo, pa sem šel, ne. In Franc Šali, takrat je neki izvršni sekretar CK-ja, leti za mano, pa daj pomiri se, pa daj pokadi enega z mano, pa gor, pa dol. In sem šel. In čez dva dni prijem domov v Mursko Soboto, me mati pošlje v mlekarno po kruh in mleko, ne, se ustavi bel Volkswagen, me strpajo v avto, ne, peljejo štiri kroge okoli Murske Sobote, me prepričujejo, kako jaz... In kdo pa je bil v avtomobilu? Bil je takrat namestnik šefa UDBE za Slovenijo. Aha, pa UDBE, ja, ja. UDBE, seveda. Kolegi so se pa naj, ali UDBE, ja. Ne, UDBE, ne. In takrat sem jaz pač ugotovil, ne, da ta zadeva ne pije vode, kar se mene tiče, in da s tem hočem imeti čim manj opravka, ne. In
Šele zdaj, v tem, ko so se začeli odpirati arhivi, sem tudi šel pogledati, kako in kaj je z mano. Ja, seveda sem šel pogledati, ne, in v arhivu Republike Slovenije so štirje fajli v meni, ne, vezani na štiri različne dogodke. En je bil ta, ne. Tudi v vojske sem imel potem probleme, ker sem pač kao bil sklon samovoljno udaljavanje od jedinice, ne, nisem pač tistega kolektivnega duha trpel, ne. In kako ne povem, na koncu koncev sem jaz z narekovajo partijo končal dokončno leta 91, ko sem pač kot novinar spremljal dogajanja pri osamosvojitvi, kjer sem jasno povedal, da je Rdeča zvezda pač simbol okupatorske vojske in tako dalje. Pa takrat si spremljal to že za TV Slovenija. Ja. Ker namreč po tistem, ko se mi je rodila že kot študentu hčerka, sem pač šel delat, ne. In moja prva služba je bila na občini Murska Sobota, to je bilo 1975. In postal sem vodja informacijsko-dokumentacijskega centra. To je bil nek urad, ki je pač bil narejen v duhu takratnega zakona o združenem delu oziroma delegatskem sistemu, ne. In tam sem bil zaposlen koliko, eno leto. Ga naredim, celo postane vzorčni za Slovenijo, ne. Jaz grem k tem tovarišem na občini, na SZDL-ju, pa jim pravim, poslušajte, ta zadeva zdaj je narejena, mora zdaj funkcionirati, ne. Oni lepo med službenim časom sedijo v pisarni, mečejo preferans, ne, pa pijejo, ti samo razmišljaj to smer, ne. Jaz sem tako dolgo razmišljal, da sem en dan prinesel odpoved, pa sem šel, ne. Hvala lepa za... Vidim, da si ves čas nekaj metal na mizo, ne, enkrat enkrat odpoved, ja. A je to del mojega... Ampak je dobro, da si potem dobil službo na televiziji, ne? Ne, nisem še na televizijo prišel, ne. Potem pa se je v meni zgodilo to, da me je Feri Horvat, nekdanji generalni Radenske, povabil za vodjo PR-a in informacijske službe v Radensko. To sem potem res z veseljem prijel, ker tam sem imel precej kreativnih možnosti, kar se tiče in stikov z javnostmi in informiranja, ampak tudi tam sem imel problem, pa sem čez 2,5 leti odšel iz preprostega razloga. Bila je 120-letnica zdravilišča Radenci in jaz v tisti monografiji, ki smo jo napisali, objavim prvič dejstvo, da je takratni v času vojne lastnik Radenske Šarić pomagal partizanom, da jih je v bunkerih ranjene partizane skrival, da je lifral na pohorje od sanitetnega materiala vse živo, ne, in normalno Radnici so bili takrat pač neke vrste baza NOB-evskih partizanskih upokojencev, ki so tja prihajali se na družbeni denar lepo krepiti in spočiti. Ne. In oni so kar organizirali v restauraciji hotela Radin nek protestni miting, zahtevali, poskakali po mizah, zahtevali puške, da likvidirajo mene in generalnega direktorja Ferija Horvata. No. Mislim, da potem niso tudi njega likvidirali, nekaj posneje je postal predsednik državnega zbora. Ne. Seveda, ja, seveda, ja. Niso ga, ne. Ko se pa je živela. No in potem Feri je pač je bila ponujena možnost, da postane neki namestnik oziroma pomočnik zveznega sekretarja za zunanjo trgovino, nekaj takega, pa je šel z Radenske, prišel pa je zdaj že pokojni Herbert Šefer, ki je bil grobar Körtinga. Körting je kupilo Gorenje, ne, in ga je poslalo tja. Tudi to Nemčija. Ja. Ja, ga je v sekundi likvidiral, ampak Gorenje je dobilo potem proizvodnjo televizijskih sprejemnikov. Ne. In on pride za generalnega Radenske, ne, so se v prvem hipu zagrabila, ne, kaj jaz tu počenjam, levo desno, pa sem rekel, gledajte, moje delo vam lahko predstavi press clipping. In če imate vi v vaši firmi na leto 2000-3000 zapisov, potem pomeni, da sem jaz svoje delo dobro opravljal, ne. In, kako bi temu rekel, na ogen sem pljunil v trenutku, ko sem po poletnih počitnicah tam nekje 1982. na naslovnici objavil gole fotografije žensk, ne, v tovarniškem glasilu, ne, smo se takoj razšla. Tabloid, ne. Ja, tabloid, tako, ja. In k sreči me je takrat poklical moj kolega Marjan Dora, v mestniki, pa je rekel, Boris, jaz odhajam zvečera na Radio Slovenija, mesto je prosto, se zmeniš. Pa sem se šel zmeniti, takrat je bila celo neka odgovorna urednica, direktorica večeru, pa sem se zmenil in tam sem bil 3 leta. Vmes pridem na, kaj je to že, na skupščino društva novinarjev Slovenije, pa me
Darko Marin in Alex Štakur, Štakul povabite na kavo. Skupština je bila v Črni vdovi, poleg je pa nek lokal bil in mi ponudite službo na televiziji. Aha, bom zdaj na tej točki, ne, ko sem dobil službo na televiziji, to čuji prekine, pa greva na oglase, pa se potem vrneva nazaj. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požar je pot, pogovarjamo se z novinarjem Borisom Cipotom. Pa vseeno te moram vprašati, no, kaj pa ti je padlo, mislim, za hip grem stran po televiziji nazaj, kaj pa ti je padlo na pamet, da si objavil gole ženske na nekem tovarniškem glasilu? Mislim, ker niso imeli verjetno zveze s proizvodnjo, ne? Ne, sploh ne. Zakaj? Moraš upoštevati nekaj. Radenska nekoč ni bila zgolj samo proizvodnja, bila je tudi turizem. In mi smo takrat, leta 82... Aha, zdaj boš našel nekaj argumentov. Ja, ja, seveda. Kot prvi v Jugoslaviji odprli sicer zaprt nudistični kemp v Banovcih. Po vzoru na Avstrijce. In potem normalno, če smo že toliko liberalni kot podjetje, se mi zdelo povsem normalno, da lahko tudi na naslovnici objavim gole ženske. In to je bilo verjetno najbolj podajano, oziroma najbolj brano. Brano, tako, ja, ja. Gledano, morda, ne. Gledano, pardon, ja. Kje si pa dobil te fotografije? Dal mi jih en, ki hodi normalno ko Versado, kam je pač hodil, ne. Aha, ja, tako, tako. Ja, čisto zaposleni, filme Radenska, ja. Aha. Ne kakve agencijske zadeve. Aja, ne, nisi odkupil, ja, ja, ja. Skratka televizija, ne. Ja. Tvoja ljubezen verjetno. Je, postala, zanimivo, ne, postala je ljubezen, čeprav takrat, ko sem dobil povabilo strani Darka Marina pa Aleksa Štakulja, sem rekel, gospodje, ne me v to nekaj vabiti, zakaj ne? Sem rekel, gledajte, jaz sem v študijskih letih pri Tomu Martelancu delal izpit iz televizije, ne, in del tega izpita je bil tudi praktičen, torej dobiš par teh agencijskih novicih, oblikuješ v novice, pa jih potem prebereš pred kamero. In ko sem se jaz videl, kakšen sen sem rekel, ne, sem rekel, me televizija ne bo videla. In zgodili se pa što... Kaj, ko si se prvič videl na kamero, ja, si nisi bil, ko temu rečem, všečer? Ne, spomne. Še, sej še dan si nisem všečer, ne, čist pošteno priznam, ne. In takrat sem rekel, ne bom hvalil. Mislim, ker sprašujem za tega, ker običajno so ti televizijski novinari, ne, vi, televizijski novinar, ste običajno... Vse tudi ti si vsaj malo... Ja, ampak se je zelo tako, ko rekel, samoljubni, samovšečni, pa se... Jaz pa pravi, danes se ne morem videti, preprosto ne povem. No in kaj se je potem zgodilo? Potem, to je bilo avgusta meseca 1984, julija je bil tale občin zbor društva novinarjev, avgusta meseca pa jaz se počem s takratno direktorico Večera, ne, ker jaz sem takrat polnil tri strani večera, trikrat na teden. In sem rekel, tega več ne morem, dajte mi neko osebo zraven, ne, ne bom sam tega delal. In dali so mi neko osebo, ki je bila pa v očeh takratne direktorice pomilovanja vredna, in jaz sem delal, ona pa je dobivala povišico in tako naprej. Ne. In pokličem jaz Darka Marina, pa sem rekel, Darko, tisto ponudba še velja? Je rekel, ja, velja. Pridi jutri, pa takoj podpišemo pogodbo. Jaz sem v njegovi pisarni podpisal pogodbo za poslitvi. Ampak ti si bil zdaj, ne, ko človek pogleda nazaj, pa vse, koliko sem jaz prejemno tvojo karjero, si bil vedno sinonim, ne, za lokalnega poročevalca, lokalnega novinarja. Sej, jaz sem bil ves čas... A ti je kaj žal za to, recimo, da si bil? Mi je precej žal, zato tudi zdaj skušam to, kar delam, ne, tudi z Voduškom nekako izražati, izponjevati, ne. Jaz sem bil ves čas v narekovaj vaški dopisnik, ne, z tem imenom. Aha, no, nisem narekel vaški, jaz sem imenom. No, ampak s tem imenom me je Janez Čadež. Pa si sinonim za tisti del, ne, severovzhodni del Slovenije. Generalni direktor takrat mi je rekel, ti boš do konca vaški dopisnik. In sem ostal vaški dopisnik za njega, ne. No, v glavnem, dobil sem pač službo na televiziji, 1.9.1984. Končalo se je 20 let, 1.9.2004. ko mi je v roke sklep o prenehanju delnega razmerja iz tehnoloških razlogov, torej sem postal tehnološki višek, izročil Alex Štakul, takratni generalni direktor. Ne? Mislim, da sem do zdaj še edini, ki je iz te hiše šel v tehnološki presežek. Tako da, to je to. Vmes se je marsikaj zgodilo, zakaj sem dobil ta listek z odpovedjo. Te zanima? Ja, to mislim za vprašati. Takoj, ko boš končal stavek, sem te želel to vprašati. Glej,
pač vsakega človeka življenje pelje, kar ga pač pelje, ne, tudi mene je peljalo. Ne, mislim, vprašanje je predvsem za tega, ker praviš, da si bil, jaz nisem šel to preverjati. No. Kaj? Ti si pač povedal, da si bil praktično edini človek, ne, ja, to, je, ki so ga podatek na javnem televiziji zglasili za tehnološki višek, ja, ne, ja, ja. O tem, da si pravzaprav velik delal tudi, ne, ja, ne, pa tudi veliko te je bilo videti in tako dalje, ne, veliko si poročal. Ja, sej, danes trije delajo v Murski Soboti. Aha. To iz enega tehnološkega višja so nastali trije novi, ja, novinarji. Ja. Novinarji, tako, ja, sej. No in vse, kar se mene tiče, jaz sem pač takrat, vsak posel, ki ga... Bila je to celo taka mehna senzacija, ne bi šlo, ko rekel, ne, da si dobil ti odpoved. Ne. Ja, bila je, ja. Nekaj malega je bilo zapisal v slovenskih novicah, to se spomnim, ja. Namreč, jaz karkoli se lotim dela, ga skušam upraviti z srcem in z neko blazno voljo in tudi na televiziji sem pač tako se tega lotil in tik pred vojno osamosvojitveno pravim, dobili smo, ampak denar je dalo prekmorsko gospodarstvo, novo kamero elektronsko, potem drugo, potem studio pa tako naprej. Tam nekje leta 97, 96 se mi pač nekatere življenjske stvari zgodile, ki so tudi pomenljivo vplivale na mojo kariero na televiziji. No in poslušam, da pač strici so, pa noben jih noče imenovati. Pri meni so tudi bili strici, ki so pač vplivali na to, da sem ostal brez službe na televiziji Slovenija. Kaj so bili to kakšni politični razlogi, kako kazel? Ja, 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 ja. Strici, ja, govorimo o politiki. Ja, ja, absolutno, absolutno. Ne. Tudi z imenom in priimkom mi ni težko povedati, ne, teh stricev. Kdo pa? Mislim, zdaj, če smo že tukaj, ne? Bivši predsednik Republike Slovenije Milan Kučan, ne? A je prekmurc, ja. Ja, moj... Rojak tvoj, ja, ne? Rojak, tako rekoč, ja. Ja. Celo prva leto, pa dve, ko je prišel iz Puconce v Mursko Soboto na nižjo gimnazijo. Kučan. Kučan, ja. Je živel v hiši moje prastare mame. Jaz sem pa tam od rojstva bil ne dve letje koliko, ne, in ena anekdota je zopet na to vezana, ampak če mi dovoliš, grem po nekih datumskih zadevah. V glavnem, 2001 je Angličanska cerkev v Sloveniji izvolila svojega prvega škofa, Gezo Ernišo. Ne? Takrat je bil še Milan Kučan predsednik. Najbolj znanega doslej, ne? Najbolj znanega, ja. In mi normalno, prva stvar, kar se je zgodila po njegovem imenovanju, je bilo to, da ga je obiskal predsednik republike v njegovem domu v Moravskih Toplicah. In normalno tudi kamera televizije Slovenija bila poleg. In sedita za mizo Kučan, ki me gleda, pa na tej strani Erniša. In... A ti si pa poročal? Jaz sem pa poročal normalno. In on, pred tem, ko sta se začela nekaj resnega pogovarjati, meni tako čez Erniša pravi, slišim, da si prestopil. Sem rekel, prosim, slišim, da si prestopil. A ja, to predno so bile kamere vklopljene. Ja, predno so bile kamere vklopljene. Ja. Ne razumem, sem rekel, kako prestopil, sem rekel, a misliš z odbojke v fuzbal, karkoli, ne, ker jaz sem se takrat še z odbojke... A, to pa si prestopil takrat? Ne, nisem, jaz sem... Iz odbojke v nogomet? Ne, sploh ne, odbojke sem ostal zvest, ne, jaz sem takoj videl kam cika, ne, takoj sem videl kam cika, ne, in malo po tistem, ne, je bila otvoritev novih prostorov v Termah Radenci, zopet poročamo mi, normalno tam poleg špalir novinarjev pa drugih stoji in pride še predsednik republike v svojo suito, od Jankoviča vse je bilo poleg, ne, in se ustavil pri meni, ne, pa se ozre proti svojemu spremstvu, pa pravi, poglejte ga. Ko je bil majhen, ne, sem ga pazil, pa mi je z rok padel, pa sem mu še danes poznam. Hm. Ampak so postavljeni pod stalnim pritiskom tam, ne? Ja, Rojaka, Kučana, ja, ne? Ja, ja, ja. Zdaj me zanima, če bo kaj, katero teh anekdot, ki si jih opisal v njegovi biografiji. Dvomi, da je v njegovi biografiji, ja, ja, dvomi, dvomi, ker on ne priznava, da je stric in boter, ne? Ja, ja, to bo pogledala, no? No in tretja stvar, ki je še potem bila dokončno pomenljiva, s 1.9.2004 sem ostal brez službe. In sem se takoj dogovoril, pač jaz ne morem brez dela, z Janezom Vojčičem, da začnem delati za njegovo RTS. In prva stvar, ki sem jo zanj delal, je bila celski sejem. In tam se na celskem sejmu srečamo, jaz že v vlogi novinarja RTS-a, pa zopet je Kučan prišel na obisk celskega sejma. Mehna država, ja. Ne se niste. In sem mu povedal, poslušaj, tikal sem ga pa vselej, ker namreč tudi bil sem še kot študent, ne, sem bil enkrat, dvakrat pri njemu na kosilu na Celovški cesti, tam poleg kina Šiške imel stanovanje. Aha, pri njemu doma? Ja, pri njemu doma. Zasebno, čisto? Ja, čisto zasebno, ja. Ker pač on je imel
posebno odnos, a pa moji starši do njega, ali on do njih se ne vem, nima veze. Veš kaj, Boris, ko sem rekel za moju službu in RTV Slovenija, tvoji grehi so bili tako veliki, da ti še Milan Kučan ni mogel pomagati. Ampak ja, sej, mislim, bil je počitno dobro informiran, takrat, kot je prvič čez mizo rekel. Zelo dobro. Da si, ampak na podlagi česa je pa sklepal, ali pa utegnil sklepa, da to si to pa zdaj četrta stvar, ki ti še povem, ne? Z mojo partnerko, pa njenimi sestričnami sedimo, gremo v Medex, mislim, da smo bili na neki dramski predstavi, kaj je že pač bilo v Ljubljani, in prijemo v Medex, tam glasna glasba, veseli se ljudje, pijejo naprej, pa prije natakar k nam, ko se vsedemo, kaj boste, pa pravim, kaj pa se dogaja glasbo tako, gospod Marjan Šifter ima Abrahama, ne, pa Slovijo. Medex je bil malo prekmurski, ne? Ja, prekmurski, vedno je bil še, za študentski časom in da je bil, ne. A sem rekel, do predsednik Republike Slovenije ima rojstni dan, dajte mu odnesti en šampanj, sem rekel, ne. No in čez čas pride, že fajn, ukajen Marjan Šifter. To je dolgoletni šef kabineta Milana Kučana. Ja, jaz sem ga imenoval do predsednik, ne. Pač v nek kuratizem sem uporabil pred tem, ko sem skušal ga okarakterizirati, kaj je. Pride z dvema flašama šampanjca, pa se pogovarjamo. To sem še bil zaposlen na RTV-u. Pa o meni reče, Boris, kako si pa ti svojo karijero predstavljaš, ne? Pa sem rekel, jaz bom še vedno naprej vaški dopisnik, ne? A ne, ne, je rekel, tebe čaka lepa karijera, samo njenega starega utišaj. To pa moje partnerke oče, ki je bil edini, bom rekel, je imel toliko, naj upravim izraz, jajc, da je, ko je bila predvolilna oddaja na TV Slovenije, poklical lepo v živo, se predstavil, kdo je in kaj je, ne? In Kučan je vprašal, kdaj se bo... A Kučan je upal v tej oddaji? Ja. To je bilo, mislim, pred zadnjimi volitvami, ko je še... Čeprav, če se je javil, je bilo namenjen temu, da se ljudje javijo. Ja, samo ne, da kritično spregovorijo, temveč, da ga hvalijo, kako je prijazen in tako naprej. Lepe oči in tako dalje. No in mu je povedal za zločine in tako naprej, kdaj se bo partija opravičila. In te stvari so tudi vplivali na to, da sem pač ostal brez službe na RTV-u. Čeprav sem konec koncev, tudi to lahko povem, Aleksu Štakulu pomagal, da je v bitki za mesto generalnega direktorja z mojo pomočjo dobil dovolj glasov v programskem svetu RTV-a, da je premagal Janeza Čadeža. To je pa, Štakul te je povabil, vmesil mu zrito, da je postal generalni direktor. In pa me brcno na koncu. Na koncu je pa mogel izpeljati vlogo tega Radnjara, kako ne? Ja. In potem sem ostal res brez službe, ne? Pa bi sam še bi se za hip se vrnem temu, no, temu se pačujem pod narekovaj vaškemu dopisništvu. Ja. Zdaj, ti kot dopisnik si verjetno odlično, ne? Ja. Poznal Prekmurje. Ja. Točno vse, ne, kar se tam dogaja, ne? Ja. Bilo težko poročati o teh lokalnih veljakih, pa to, kako pa si tukaj tam, recimo, ko bi rekel, kolobaril ali pa vozil vmes, ne? To pravijo, mislim, zdaj mi, ki pač živimo v Ljubljani, pa tako pravijo, da je v teh lokalnih, mislim, novinarji mi tudi razlagajo, da je v teh lokalnih okoljih pač veliko krat teže za novinarje, ne? Kaj je bolj ta pristen odnos v ljudje, s katerimi piše in tako dalje. Kako si pa ti to reševal? Nisem se ustrašil tega, teh, bom rekel, lokalnih mogotcev, ne? Čeprav je res dejstvo, da samo v enem primeru sem jaz takratnem uredniku tednika Darku Marino povedal, poslušaj, jaz vsak dan se gibljem v tem prostoru, če želiš imeti ta prispevek, pošli nekoga iz Ljubljane, pa ne ga napravi. To je edini, enkrat samkrat bilo. Zdaj, ko sem pa dejansko na trgu, ko si moram vsak dan znova in znova zagotoviti neko delo, da preživimo po domače povedano, pa me več spoh ni strah, veš, teh oblastnikov. Zdaj si, kako bi rekel, nimaš teh spomn, teh okoli sebe. Sploh ne. Ampak je bila težka ta prilagoditev, recimo iz tega, kako bi rekel, neke take varne, ne? Varne, sej res, sej vsakega 15. ga dobijo plačo, veš, to je varno. Z varne službe, recimo, ne, ki ponuja državna televizija, iti recimo zdaj kot novina na trg, ne? Je bil to, zdaj, nisi bil pa več najmlajši, ne? Ne, seveda nisem bil, vse ne bil šok, veš, zato pa sem takoj v istem hipu skušal najti nekaj, kar bom počenjal in sem pač se zmenil z Janem Zavučićem, čeprav tudi zopet to je ena epizoda, ne, RTS je šel v stečaj. Potem ste imeli neke finančne probleme med sabo. Jaz imam v sodišču vse priznano do najviše inštance. RTS je še vedno v stečaju, ne? RTS je stečaj, jaz sem vložil zahteve kot stečajno maso, terjem okoli nekaj 10 tisoč evrov, ki mi dolgujejo, ampak dvomim, da bom kje dobil, ker je pač
na tej slabi banki nekaj milijonov, ki so povezani. Nekaj milijonov, ja. Ja, z, no, potem se pa srečal s tabo in z zgodbo v direktor. Sporedno pa me je mučilo, ker sem bil brez kamere, čeprav sem rad pisal, rad ti pošiljal prispevke. In sem se zmenil z eno od domačih lokalnih televizij, da bom pač neko pogovorno oddaj. In jaz od maja 2006 pa do danes imam to oddajo sreda v sredo, pogovorna oddaja. Preselil sem jih zdaj že na tretjo televizijo. V Murski Sobi sta dve lokalni televiziji, ena je bila vse skozi, bom rekel, leva, razen kaj Cipot nekak štrlel ven iz te levice, ne. Druga je postala povsem leva zdaj po zadnjih lokalnih volitvah, ne, ker pač je oblast, ki je prišla v Murski Soboti, povsem rdeča, ne, rekla, zdaj pa tako, pipica iz občinske blagajne bo še naprej odprta, vendar Cipot je moteč, ne, in to se je zgodilo letos januarja. Aha, in si mogel... In sem šel. In sem šel. Drugi če življenje, tako, ne? Mislim, iz teh na pol političnih razlogov. Tako, ne? Tako. Ja. In sem šel, no in v enem tednu sem pač se zvalil tom zmeno, ne rabim nič, sem rekel, želim samo delati oddajo, ker se mi zdi, da s to oddajo tudi nekaj sporočam, nekaj ljudem odpiram, konec konca tudi uči in možgane. A to mi povej, ko si dvakrat recimo šel, ne? Ja. Ne? A so, kakšne pa so bile kaj reakcije kolegov pa to? Demonstracij vem, da ni bilo. Ne, ne demonstracij sploh ni bilo. Ne? Ne? Zadnji, bili, so, ja. bili so pa skoraj demonstracije decembra 2004, ko je bil Cipot Boris v državnem zboru na Kvijazu soglasno zbran za člana programskega sveta. Takrat pa so nekatere ne? Ilinke Todorovske in podobne skoraj da protestni skot organizirali v Desko. Ne? Kako pa to, da si takrat prišel do tega mesta? Tudi to je anekdota. Mislim, nekdo, ki je razglašen za tehnološki višek, ne? Ja. Na RTV Slovenija se vrne tja kasneje kot član programskega sveta, ki potepol odloča. Ne? Šel sem poročat v Lendavo o prazniku decembra meseca je bilo, mislim, da takrat Združenje Severa doma takrat nek svoj dan. Bil je dan samostojnosti decembra meseca, proslava v Lendavskem domu kulture, med govorci je bil tudi Janez Janša, ne, in po tistem se je tam malo prigrizlo, malo popilo, ne. In se jaz z njim zapletem pogovor, oziroma on z mano, pa rekel, kaj pa zdaj počenješ, ko si brez službe? Sem rekel, skušam ne preživeti, ne. Kaj pa bi ti bil? Sem rekel, veš, kaj bi jaz? Preprosto, povem, pošteno, odkrito. Rad bi skozi glavni vhod RTV-ja stopil v stavbo in da mi Alek Štakul zaželi dobrodošlico. In kaj to pomeni, mi je rekel, rad bi postal član programskega sveta. In si postal potem? In sem jaz lepo, in so moji, ne, moj, si, kako? Na kakšni listi si postal potem? Ne, jaz sem postal kot predstavnik gledalcev in poslušalcev. In so lepo v Prekmurju, par se jih je našlo, se podpisali pod vlogo, da me predlagajo. Evidentirali, ne? Evidentirali, je zadeva bila poslana v državni zbor in sem bil izbran. In tako sem tudi res prišel na prvo sejo programskega sveta. Je bil Štakul direktor. In je Štakul bil direktor in mi je moral seče v roko in mi je zaželi dobrodošnico. In kako sta se pogledala? Mislim, da je bil precej kisel na smehe z njegove strani, ampak jaz sem šel skozi vrata za pokončno glavo. Kaj pa Učiča še vidiš kdaj? Ne. Ja, ne za Učiča. Učiča sem zadnjič srečal, mimo grede, ko se je pelal z avtom, jaz proti Ljubljani, on pa verjetno proti Mariboru, kolikor slišim, skrbi za nek projekt ruskega muzeja v Mariboru, ne, to je zopet neka taka... Ja, to je malo ruski projekt, malo desovski projekt. Ja, sej. On je zdaj vidni politik desovski. Ja. Ja. Čeprav je nekoč bil malo više, ko je bil še državni sekretar, ki je skrbel za koalicijsko pogodbo, za kaj je skrbel, se ne vem točno. Državni sekretar, pa povem, zdaj, on je pač prej spominjal ta RTS, ki se je znašel v stečaju, da pa zapravo relativno velika, ne, lokalna televizija, ne, mogoče tudi zaradi tega Ujčičevega vpliva in tako dalje, ne, bil je zelo spretne pri pridobivanju državnega dnaja, ne. To res. Kako pa gre tem lokalnim medijem v Murski Soboti? Ne? Zdaj vidim, Pomurski vesnik je zdaj bil podan večer, ne. Ja. Ja. To dobro, večer je pa v lasti sicer formalno firme, ne vem, Hakl, kako se pač, ampak to je zopet povezano z Stankom Polničem, to so vse sorostne vezine. A to ti, mislim, ker takrat se veliko gibali, nekdo stoji za nakupom večera, zdaj po tvoji teoriji je Stanko Polnič za tem nakupom. Kakšna pa je to, mislim, čem pa je, to bi rekel, catch? Čem je catch? Ja, recimo, kaj ima on, recimo, če stoji v zadju? Zdaj, Lej, on je zame eden od redkih
slovenskih, v narekovaju, tajkunov, ne, ki ni bil v lakomen, kar se tiče pridobivanja premoženja, ki je vedel vsak korak, ki ga je naredil, verjetno krepko premisliti, in tudi to, da je se lotil nakupa tiskanega medija, je verjetno premišljena zadeva, ker on je bil že vmes tudi lastnik Murskega vala. In ga je potem... Aha, je imel neke take... Jo, je, imel je verjetno sam parkirano pri sebi, ker potem ga je Murski val skupaj z Vestnikom prevzel Pavlin, dnevnik, ne? Potem je seveda bilo ugotovljeno, da... Ja, me pozdravim, moja končat, pa se vrnemo tako pola niču, pa... A k polničem? Lokalnim medijem po... Ne, ne, pač lokalnim medijem po oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot. Pogovarjamo se z Milanom Borisom Cipotom. Skratka, tvoja teorija kot poznavalca, ne, Prekmurja in prekmurske medijske scene je, da je gospod Polanič stoji za nakupom. Ne? Ja, se je, odkot pa firmi Hakl, ki, ne vem, niti približno ima takšne realizacije, garancije, da lahko najamejo, ne vem, 1.500.000 evrov kredita, kako pa že, da so lahko pokrili nakup večera. Kakšno je pa po tvojem mnenju, ampak ne mora, zdaj ima sam še par minut, po tvojem povezava med Polaničem, zdaj, ker so že pri njemu, pa Dejanom Židanom, ki je delal pri njemu. A sem lahko malo zloben? Ne, ti bi vedno tako zelo... A sem lahko malo zloben? Ja, ja, lahko... Sam da si kratek, ja. Ja, kratek pa zloben, ja. Dejan Židan je bil direktor Panvite, strokovnjak za prešičarejo in zaradi trmastosti njegove terme je Panvita imela kar nekaj milijonov evrov izgube na račun prešičareje. In je vredno normalno lastnik Stanko Polanič ugotovil, da mu je na tej poziciji škodljiv, ne. Zgodila se je vmes afera Plemeniti in pa Pogačnik Piramida, če se spomniš, ne? Hip po tistem, ko je Pogačnik kot minister odstopil, so se že v kleti Rajhove gostilne zmenili, da bo Židan postal minister v Pahor. Kdo pa je bil v tisti kleti takrat? Tudi Kučan je bil poleg. Tudi Kučan? Ja. Kučan, Polanič? Pa še par drugih. Pa še par drugih. Ja. No, gledam, postal je minister, ne? Postal je minister, ja. To je postal je minister, ne? Je parkiran, kako se temu rečem, ne? Tako. Ja. Mislim, da to z, kot minister z hvaležnostjo vrača Stanku Polaniču. Ja. Dobro, zdaj, brniva se, ne? V današnji čas, ne? Ja. To je vendar nekaj let nazaj. Kakšen se ti zdaj zdi medijski prostor? Mislim, ti pa res imaš nekaj izkušenj, ga lahko primerja z različnimi vdobi, ne? Pa še zdaj si aktiven. Medijski prostor za me... Tvoja generacija zdaj ni več veliko v mediji, ne? Ne. Zlasti ne na terenu, ne, kako bi rekel, ne, mogoče so na kakšnih direktorskih mestih. Na terenu pa ne, verjetno, ne? To drži, to drži, ne. So se umaknili v pokoj ali ne vem kako pa že. Jaz pa sam pred sebi pravim, da imam več energije, delovne energije, kot sem imel pred 20 leti. Vidim, da se dobro znajdeš. Zdaj sem gledal par teh tvojih televizijskih prispevkov, ko hodiš po teh begunskih centrih in so mi bili zelo zanimivi. No? To mi je bilo tudi povod, da te povabim, ampak povej mi, kako gledaš na medije danes? Ker so praktično sprivatizirani, ne, po narekovaju. Ja, sprivatizirani so, ampak vse niti zopet gredo nekam, ker konec koncev lastniki teh medijev so vsi isto sučni. Ne, vsi so blizu foruma 21, vsi so, ne vem, tako drugače povezani, vsi. Meni se zdi, Boris, da se zdaj po teh časopisih se celo, tako bi rekel, ta uredniška, ne, nit celo malo zategnila, bi šlo preko, precej, uredniška politika. Precej, ne? Ja, precej. To je pač moj vpis. Se strinjam, koliko pač spremljam pisanje in dnevnih časopisov. Jaz najrešče se informiram zjutraj, ko odprem računalnik, pa poznam zvečer, ko svoje delo opravim, tisto preberem. A časopise še kupuješ? Ne. Vse je na spletu, skratka. Na spletu. Kako bi rekel, izkoriščam dejstvo, da lahko zjutraj, ko prijem v Mursko Soboto, kres v Mursko Soboto prijem samo, ko delam, ne? Jaz rajši živim na vasi, ker mi je tam prijetneje. Tam se tudi čistiš po domače pojeno, ne, od vseh tih stresov. Tam je pač kafič, ki ima različne časopisa, tam si ob kavici preberem. Tako da ne kupujem, razen priznam, kupujem pa Review Reporter, ker tudi za njo pišem, ne. Aha, svoje članke, ja. Ne, a to pa sploh ne. Berem, kaj drugi piše. Berem, najrajši berem to, kar napiše na Mervinkova, staj glose pa take stvari, ker se mi zdi, da ima nek v sebi nek sok, ki ga... Pa si pričakoval, da se bo tako razvil ta medijski prostor? Ti mediji, da bo šli v takšno smer, recimo, tako? Ti si rekel enoznačnosti, ne? Ja, se je. Žal pričakoval. Nekaj takega se je obetalo, ker konec koncev po tistem, ko so se zadeve sesule v delu, v
ti imaš tudi konec konca izkušnje s delom revijami in podobno, mi na tem desnem polu manjkajo tako tiskani kot tudi elektronski mediji. Nekaj malega skuša, ne vem, ampak to res, koliko se pač da parirati vodušek za svojo Top TV, ampak to je premalo. Tu rabimo za to, da ljudje lahko tehtajo, rabimo še en močan medij, ki bi kredibilno predstavil prava dejstva, resnico, ne pa nekaj sfiltriranega. Ker mene to tudi, zakaj sem vsak dan na terenu z temi begunci, ker me moti, da kažejo otroške oči, da kažejo to, da kažejo ono. Nihče pa ni povedal, naprimer, da so v begunskem centru, begunskem, jaz upravo migrantskem, beguncev je zelo malo za me. Ostalo so migranti. Zdaj vidim, da novinarji so začeli vedno več uporabljati besedo migranti. Ja, ker v tem valu je morda 10-15% res beguncev, morda, pa še to ne po mojem, vse ostalo so ekonomski migranti. Nekdo je, jaz temu pravim, globalna kriminalna združba izkoristil sirsko kalvarijo, da je sprožil nek plas, nek cunami, na katerem krepko stuži. In jaz sem tudi v svojih tvitih napisal, da je del tega mafijskega projekta tudi državo Slovenija, vendar z naših žepov, ker mi jim čez našo ozemlje zagotovimo od zastojne hrane, bivanja, oblačil in tako dalje. Drugi pa njih služijo. Enega Afganistanca sem imel, ki je rekel, da je do Slovenije uporabil $12,000, pri nas ga pa oblečemo, uredimo, pa pošljamo naprej za naše. Ti, zdaj, ko si na terenu, videvaš nekoliko drugačno sliko, recimo, kot bio, kot jo sicer recimo ljudje dobivajo po medijih. Kako pa je prišlo do take diskrepance, do take razlike? Zakaj? Ker jaz zopet pravim, da ti dominantni mediji krijejo hrbet aktualni oblasti, vladi, ne, in zato nočejo dvigovati prahu tam, kjer bi ga morali, ne, ker konec koncev ti otroški, jukajoči obrazi so lahko tudi posledica ožganin od cigaretnih ogorkov, ker namreč preden, ko vidijo kamere, na nek način skušajo zbuditi sočutje, tudi to počenjajo. Prižgejo cigaret gor na roki, da otrok joka. In kaj, to si ti sam videl? Ne, to so mi razlagali tile prostovoljci in tako dalje. Vidiš pa, da se je to že zgodilo tudi v Šentilju, da enostavno otrok ni jokal, pa ga je pa polil z mrzlo vodo, da je jokal. In pol se dere children, children, pa čim prej hoče priti čez ograjo, ki loči Slovenijo od Avstrije. Ampak zdaj, sicer pa te je kaj, bom rekel, ta humanitarna plat je pa verjetno vseeno malo presune človeka, ne? Pa tudi novinarja, ki to spremlja. Zagrablo me je precej, moram priznati, ker namreč tudi, ko se je začela osamosvojitvena vojna v Sloveniji, sem jaz enostavno nek adrenalin v sebi dobil in nisem poznal počitka. Pa potem tudi, ko se je zgodil begunski val zaradi balkanske vojne, se pravi Hrvaška, Srbija, Bosna in Hercegovina, sem jaz precej tega tako novinarsko, kot tudi sicer po tej svoji človeški plati pomagal ljudem. Tudi, da so prišli v Slovenijo, pa dobili papirje in tako dalje. In za me je zopet enako zagrablo, veš. Pa vendar, prve tri dni te čustva vlečejo, potem pa postaneš racionalen, pa začneš videvati tisto, kar sicer ne bi videl. In potem poslušaš tudi, kar ti govorijo ljudje, kar ti govorijo policisti, kar ti govorijo konec koncev predstavnik Rdečega križa, Karitasa in podobno. In postaneš precej racionalen pred tistem, kar skušaš povedati gledalcu. A je taka begunska kriza je sicer velika priložnost za novinarja? Absolutno. Samo treba je ločiti pleve od semena. To je to. In tu se mi zdi, da bi lahko, ne vem, tudi tam nov medij, ki se je pojavil, ki ga globoko pozdravljam. Kaj govorimo nova? Novi 24. Tu bi lahko našel zelo močno tržno nišo in se postavil ob bok dominantnim elektronskim medijem, ali nacionalki in komercijalki. Ti verjameš zdaj, kako bi rekel, bo možnost nekega tržnega uspeha, recimo še ene televizije, na področju informativnega programa? Verjamem, prav zaradi na področju informativnega programa. Prav na področju informativnega programa. Na tem, kaj namreč, že takrat, ko sem še bil na nacionalki, sem jaz, ko smo tisti studij v Murski Soboti uredili, napisal nek elaborat, ki sem ga ponudil takratnemu generalnemu direktorju in vso zadevo gradil na tem, da je filozofija televizije povsem napačna.
In sem rekel preprosto, gledajte, mene ne zanima, narekovaju, lakota v Biafri, me pa zanima, kaj počenja sosed v sosednji ulici, kaj počenja v sosednji vasi. In sem jaz takrat pač predlagal neke spremembe v strukturi informativnega programa, večjo težo dati lokalni informaciji. In zanimivo, nacionalka tega ni zgrabila, je pa komercijalna televizija prav na lokalnih informacijah pridobivala, pridobivala publiko. Boris, najlepša hvala, so prišla na konc, da si prišel v studio. Ne? Zdaj, mendači, dojamem tvojim besedam, si bil drugič v življenju na nasprotni strani. Ne? Drugič v življenju. Prvič, kaj pri Ladu Ambrožiču, na tvoji bivši televiziji, zdaj drugič pa tukaj. No, kakorkoli upam, da boš še ostal na terenu. Ne? Jaz bom ostal na terenu, ampak te lahko povabim v moje oddaje enkrat prihodnje. Evo, se zmenimo. Dobro. Daj, gledalce, gledalce, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden ob istem času, ko bo z nami pravka upokojeni košarkar Marko Milić. Sicer pa ne pozabite, ker je Bojan je tudi požar. Hvala.